Dobro jutro vsem skupaj. Upam, da ste v redu. Sem spremljala vse vaje z Anžetom, tako da sem 100%, da ste pokurili že vse tiste odvečne koščke potice. Danes nas čaka en zanimiv trening, če vas skrbi, ker imam tole knjigo v roki. Nismo prišli v bralni klub, ne še. Ampak bomo delali vaje za trebušne mišice stoje. Načeloma ne rabite prav ničesa, lahko ste bosi, lahko ste v supergah. Za tiste, ki pa želite imeti več izzivov, je pa super, če si hitro tečete iskati eno čim večjo, čim debelejšo knjigo, ker jo lahko potem zelo lepo vključite v vaje. Ampak preden začnemo, če slučajno do prvič z nami, sem Hana Verdev iz Lidlove Vitalnice. Ne moram reči lepša polovica od Anžeta, ampak ženska polovica od Anžeta. Kaj vam še lahko povem? Vse vaje, ki smo jih imeli do zdaj, najdete na lidl.si, pošiljnica, Vitalnica, podvadba doma, tako da tam imate celo zbirko letos ni izgovorov. Tako, zdaj pa nič. Jaz predlagam, da kar začnemo. Naredili bomo eno kratko, dinamično ogrevanje, potem pa akcija trebušne do konca tega našega srečanja. Kaj vam dam? Še 5 sekund, da povabite še koga. Lahko tudi otroke zraven vzamete, bo prav zabavno. Kar začnimo. Tole še zdaj ne bom štopala, bom zaradi tega, da ne bom več čas piskala. Damo kar naše dlani na ramena, pa gremo počasi krožiti nazaj. Se zdaj že to vajo poznate, ne? Jaz se hecam, da hrbtno plavam v navideznem jezeru. Tako, naredimo še par velikih krogov. In potem nadaljujemo s kroženjem z rokami nazaj in zraven dodate še dvig na prste, da ogrejemo še naše mečne mišice. Trebušno imejte ves čas stisnjene, zadnjico napeto. Tako, naredimo še 3 kroge. Super. Damo dlani v bok, stopimo malenko širše, pa krožimo z boki. Zdaj pri naslednjih vajah za ogrevanje se bom malenko bolj posvetila temle našem končnem predelu, postopali med samimi dejanskimi vajami, videli zakaj, še vrnemo smer, če ga še niste slučajno. Super. Spostaviš se na težni položaj na levi nogi, dvigneš koleno in rišemo kroge navzven. Če imaš slučajno težave z ravnotežjem, nič hudega, lahko se oprimeš za kakšen stol, poličko s knjigami. Vsi tisti, ki pogrešate mojo polico s knjigami, mogla sem jo umakniti, ker mi res primanjkuje mi prostora tole, kadar telovadim. Pa zamenjamo nogo. Ne vem, če ste opazili, ampak na vsakem treningu sem se z nogo ali pa z roko butala noter, tako da sem zdaj knjige začasno preselila v hodnik. Nisem jih stran vrnila, ne se bojte. Tako. Gremo še nihanja z nogo levo v desno. Še 4. Vam je že mečkem bolj toplo, a ne? Da sem vam skoraj padla iz kadra. Zamenjamo. Super. Še naprej nazaj. Zagotovo sem naredila 4. Še druga noga. Če vam je ta dvig iztegnjene noge pretežek, nič hudega, pač pokrčite koleno. Če imate težave z ravnotežjem, tako kot sem prej rekla, se oprimite zraven za en stol, pa delajte samo z eno nogo. Super. Še zadnje iz ogrevanja. podplate oziroma skopala daste skupaj, popek povlečite blago noter proti hrbtenici, stisnete zadnjico, se dvignete na prste in držiš, dvigneš roke gor, še držiš in zdaj čisto počasi začni nihati z rokami naprej nazaj, s tem si boš poskusil rušiti ravnotežni položaj in to je super test, kako lepo kontroliraš svoje telo. Še par hitrih. Pa smo. Evo, ogreti smo. Zadnja šansa, da se nam še kdo pridruži. In potem kar štartamo. Ja, moramo povedati, kaj vas čaka. Imamo 6 oziroma 7 vaj. Vse delamo stoje. Prva gre tako. Roke dvignete nad glavo, ni še treba delati, bomo pa vsi skupaj, da se še jaz malo spotim. Roke nad glavo in dviguješ kolena zelo visoko, kolikor zmoreš. Zdaj za tiste, ki je to preenostavno, tadam, imam jaz pripravljeno knjigo, dvigneš nad glavo in to narediš v tej različici. Se pravi, to bo naša prva vaja. Kolena visoko, lahko ste na mestu, jaz se bom malenko sprehajala levo, desno, ker se mi zdi, da mi potem hitro mine. Ne bom govorila preveč. Se pravi, druga vaja, imamo pa tako, roke stegneš, damo jih za glavo, skoraj sem se zmedla, stopiš široko in povlečeš koleno istemu komolcu, odložiš, povlečeš koleno k komolcu, odložiš. Potem bomo to počeli malenkost hitreje, ampak še vedno kontrolirano. Zdaj vam je jasno, zakaj sem prej dajala vse tiste vaje s kolenino zven. Tretja vaja, ta je posebej zanimiva. Če vzamete nek težji predmet, lahko vzamete tudi, jaz sem včeraj vaje naredila z leseno desko, lahko vzamete, ne vem, kilo riža, karkoli. Lahko ste pa brez, včasih je teža naših rok čez dovolj. Pa se spustimo dol v počep, roke dvigneš nad glavo, stisneš trebušne, stisneš zadnjico in potem počasi kontrolirano upogibaš trup na stran in se vračaš v center. Počasi, kontrolirano, nobenih hitrih gibov, ni to kot metronom 1, 2, 3, 4, 5, pa zelo lepo kontrolirano. Spravi tretja vaja, četrta vaja, posteganje roke nad glavo in gremo. Dvigneš nogo, in se poskušaš s prsti na rokah dotakniti prstov na nogi. Če je pretežka, nič hudega, lažja opcija, roke držiš nižje in dviguješ koleno proti dlani. Potem imamo pa peto vajo, je pa tako. Roke damo za glavo, stopiš v stran, dvigneš koleno k nasprotnemu komolcu. Stopiš v stran, koleno k nasprotnemu komolcu. Če ste malenko slabši gibljivi v notranjih stegenskih mišicah, je lažja različica, samo stopite rahlo širše, dvigneš, odložiš, dvigneš, odložiš, dvigneš, odložiš. Ampak če se le da, poskusite to malenko bolj izzivalno različico. Potem to isto vajo ponovimo na drugo stran, minutko tečemo in vse ponovimo. Zdaj tako. Vsako vajo delamo 45 sekund, 15 sekund je namenjenih A, lahko si vzamete za pauzo, ali B, lahko lahkotno tečete, kot bom to počela jaz. Spravi, ko ura zapiska teh 45 minut, ja sekund, če bom to govorila brez minut, se lahko sprostite, nadihate, lahko teh 15 sekund lahkotno tečete z mano in ponovimo ta kroge dvakrat. Prav? Kozarček vode, brisača sem spet pozabila, knjigo, inač, kar štartamo. Evo, upam, da imamo tole zadost na glas. Mama. Roke nad glavo in visoka kolena. Stisni trebušne mišice. Roke kar iztegnene. Malo boste videli, ko postanejo težke. Posebej, če ste zraven vzeli še kakšen predmet. Močno stisneš trebušne, koleno visoko, kolikor ti gibljivost dopušča. In nadaljuješ, še. Imamo še dobrih 10 sekund. Potem pa lahko tam tek na mestu, lahko tudi hodite ali pa si vzamete 15 sekund pauze. Ok, knjiga dol, lahko natečeš ali pa počivaš, kar želiš. Ker vem, da smo v različnih, telesnih pripravljenostih ali pa formi, se moramo pa čez sem prilagoditi. Torej, gremo naprej, roke za glavo, dvigneš koleno visoko, odložiš. Koleno visoko, odložiš in počasi nadaljuješ. Poskusi takrat, ko se koleno približa komolcu, res močno aktivirati tele svoje poševne trebušne mišice. Sem izkoristila to razlago, da sem si pajkice popravila. Kar dviguješ še dobrih 15 sekund, koleno visoko. A ja, pa ne dela tega naprej, tako bočno. Pa imamo še 3 sekunde, 15 sekund teka na mestu, hoje ali pa odmora, kar vam je ljubše. Še 5 sekund, jaz bom delala s knjigo, da se večkrat spotim. Se spomnite, roke nad glavo, spustiš v koče, rahlo odkloniš trup, vzravnaš. Odkloniš trup, vzravnaš. Se vam bom še malo tako obrnila. Če vam slučajno postane pretežko, kar se tiče utrujenosti nog, lahko zravnate za trenutek, spet spustite počep in nadaljujete. Čas izbrano. Poskusite opazovati, kako se mišice v vašem trupu odzivajo na to obremenitev. Smo kot tak počasen metronom, ampak mišice delajo pa zelo lepo. Pazica, tečemo na mesto. Se spomnite, kaj nas čaka? Roke nad glavo, dotik prstov na roki proti iztegnjeni nogi. Kar avtomatsko štet začela zraven. Če komu to pretežko, če ste slučajno pozabili, lahko pokrčiš nogo. Vedno se lahko vrneš na lažjo različico in jo izvajaš pravilno. Boljše pa, da izberete lažjo, kot pa da se mučite s tisto, ki je ta trenutek še pretežka za vas. Nas čakajo, potem še del izpadni na stran, zasuk trupa. Aja, tekmo, skoraj sem pozabila. A delate zraven, a vam gre, ali je pretežko? Če rabite pauzo teh 15 sekund, si jo kar vzamete. Ne vidim vas, ne bom vam težila. Ok, roki za glavo. Stopiš v stran, komolec približaš koleno. In koleno k komolcu, seveda, ne? Ne pozabite dihati. A vam gre? Če vam je pretežka, se spomnite. Samo odložiš dlan. Nogo na tla, drugače nadaljuješ s to verzijo. Tečeš na mesto in isto vajo ponovimo še na vašo desno oziroma na mojo levo stran. Kar visok srčen utri vrštec. Bogaj, spet preveč zgorim. Tako, dvigneš. Odrineš, dvigneš koleno visoko. Bom še nekaj z profila pokazala. Tako, dvigneš koleno visoko proti komolcu. še 15 sekund, potem pa 15 sekund odmora, sledi minuta teka na mestu, lahko pa naredite kar vse v enem kosu in se še bolj prepotite. Evo, da ne pozabim, ko končamo s teh le 15 sekund odmora, oziroma minuto pa pol, minuto 15 teka, brez odmora nadaljujemo naprej. Če vam je pretežko, si mogoče celo tole minutko vzamete prosto. Ali pa tečemo. Dajte priznati, a vas je tista začetna motivacija ali pa navdušenje, ki ste ga imeli na telovadbo, pa še drži ali pa včasih popušča. Kar napište spodaj pod komentar. Jaz upam, da že cel mesec telovadite z nami in da ste bistveno bolj fit in vitalni, kot ste bili prej. Noč, knjig rabi. Roke nad glavo in visoka kolena. Lahko se mečkim sprehajate po prostoru. Ne, se pa ne bom vam ušla. Ne. Malo prek malo sem začela delati. Nič hudega. Bom pa 15 sekund več naredila. Naše mišice trupa nam bojo hvaležne. Bolje, da se zmotimo v plus, kot da vas prikrajšam za 15 sekund vaj. Stisnem, tole boš pač mogla zdržati, da je do konca. Če knjiga postane pretežka, jo pač odložite in nadaljujte. Samo ne se ustavljati. Tečemo na mesto. Še 3 sekunde. Damo roke za glavo. Stopiš široko. Dvigneš koleno, spustiš. Dvigneš koleno, spustiš. Mehko povezano nadaljuješ. Skusiš čim bolj začutiti svoje poševne trebušne mišice. Pa pri tem ne pozabiti. Ne se sklonjevati naprej. Glavo lepo podariš v trupa. Pogled usmerjen naprej. In 15 sekund tečemo. Vse mi je še zalezla gor. Naslednja vaja, veste kaj? Knjiga nad glavo, očep, stisneš trebušno zadnjico, odklon trupa v stran, zravnaš. Odkloniš. Zravnaš. Kaj ne bom govorila, ker moram biti zbrana. Čim je hrbtenica v igri, ni časa za površnost. Napete trebušne ves čas, ne popuščati. Zadnjica ravno tako stisnjena. In potem mama se spomnite, roke stegnemo nad glavo in potem prste rok poskušamo približati prstim na nogo. Kar izmenično levo desno. Če vam je ta pretežka, samo poskusite koleno dvigati čim više gor, roke lahko pokrčite. Včasih zbrano, ko da imate čas začutiti, kako se naše trebušne mišice vključijo. Ni čisto enako, kot če bi delali na tleh, je pa super varianta. In tako, zadvigan srčni utrip, se lepo zjutraj prebudiš, rahlo prepotiš in greš veselo v dan. Tečemo. Tako delate tudi kakšne bočne poskoke, da vam ne bo dolgčas. Naslednja vaja, dlani za glavo, stopiš v stran, dotakneš s komolcem koleno oziroma koleno približaš komolcu. Tukaj bote pozorni, dajte se počasi kontrolirano spusti dol, ne nekontrolirano past. Čas izbrano, trebušne vaš čas vključene. Še dobrih 15 sekund delamo, 15 sekund teka in isto vajo ponovimo na drugo stran. A mek je vroče, je ne? Ko me čakam, da končamo, da lahko razračim dane. Prostor se mi zdi, da sem ga dvigala telesno. Ja, dvigala sem telesno temperaturo in temperaturo prostora. Napišite, če ste se kaj izpodili. Ali je bilo čist prelahko. Zdaj vem za vse tiste hokejiste, pa igralce ragbija, pa ne vem, kaj še sem še videla. Verjamem, da so vam te vaje prelahke, ampak za vse ostale so pa po mojih kar en tak luškan zalogaj. Zdaj samo še tečemo tehle 15 sekund in vrtej še celo minutko. Zapiskalo bo še trikrat in sicer zdajle, čez 45 sekund in še čez 15, tako da zdržimo tole do konca. Kar poskuste kolena povleč visoko gor. Naredimo tak foto finiš. Zdaj test, a ste ta mesec delali vaje zraven, ali ste samo gledali. Evo, zdaj bo zapiskalo, ampak imamo še 15 sekund. Bomo zdržali, da malo pospešiš. Še malo stisni. Bravo mi. Bravo. Evo. Tele trebušne smo. Ne moram reči, da smo jih ubili. Smo jih pa prijetno zmučili. Kaj nas čaka jutri? Ja, najprej to, da ne pozabim. Dajte vsi, ki imate čas, narediti še en krog. Tisti, ki ste imeli zadost, vam dovolim, da se spočijete, si majčkeno brišete pot, tako kot si ga bom jaz. In se vidimo jutri zjutraj. Vama je zelo zanimiv sklop vaj. Običajno za najpogosteje postavljamo vprašanje s strani žensk, kako imeti lepo oblikovane roke in predvsem je izziv, kako to zdaj narediti doma. Tako da se vidimo jutri ob 8:15, pa imejte lep dan. Čau, čau!